opazovati, kako iz drobnega, včasih zveriženega, čisto drobčkanega semena zraste mogočna rastlina, zame je to neprecenljiv občutek. In predlagam, da tudi vi posejete semena in si tako sami vzgojite sadike, boste videli, zares boste uživali. Kaj potrebujete za sejanje? Potrebujete ali lončke in takšne platoje iz preteklih sezon, lahko je to embalaža od jogurtov, skute, ne pozabite napraviti luknjice, da bo voda odtekala, najlažje je, če se grejete žebelj, preluknate in potem je že to urejeno. Lahko pa uporabite tudi časopisni papir in ga zvijete v lonček ali pa uporabite WC rolice. Potem pa potrebujete še substrat. Ni potrebno, da je hranljiv in bogat, pomembno je, da je takšen lahek, zračen, da bodo semena hitro vzklila. Danes bom posejala solato staro slovensko sorto Majsko kraljico, ki naredi lepe, trde glavice, značilnega okusa, ki me spominja na solate, ki jih je pripravljala moja omica. Tukaj imam že plato. Vanj sem dala takšen nežen substrat, ga navlažila in zdaj bom dala v vsak razdelek po dve semeni, ki sem jih namočila v kamiličnem čaju. Kamilični čaj v bistvu pospeši vznik semen in tudi semena razkožuje. Zdaj pa v vsak razdelek po dve semeni. Potem bom pa lepšo sadiko pustila, če bo ta pa dve lepi, bom pa eno presadila. Navlažim zato prej, ker potem semena samo plavajo po substratu. Zdaj pa še čisto narahlo posujem z substratom. Solata ima rada nekaj svetlobe, da bo lažje vzkalila. Potem pa še pokrijem z takšnim koščkom folije, lahko pa date tudi kakšno plastično vrečko, da se obdrži vlaga. Ta platoj bom postavila najprej na toplo mesto, okoli 20 stopinj. Ko bodo pa vzklili in se bodo videli prvi listki, bom folijo odstranila in plato dala na nekoliko hladnejši prostor.